Pač demokratične procese je treba nekako razumeti. In od ljudi, ki so toliko časa v državnem zboru, bi pričakoval, da jih znajo vsaj delati v tisto, da jih razumejo. Ko se potrebuje dvotretjinska večina, ko ti opozicija ponudi roko z dopisom, ki si ga omenil s ponedeljkom, da se začnimo pogovarjati o tem. Ne? Potem se odzoveš, rečeš, hvala lepa, ne bom. Ko vi pišete nam mail, da bi se o čemerkoli pogovarjali, vam odgovorimo tako ali drugače. S takim ali drugačnim. Jaz jemljem, vsaj tako so me učili, ko smo bili v vladi in si je bil LMŠ največja vladna stranka, tudi predsednik Pahor mi je to rekel, ko smo bili na posvetih glede posameznih kandidatov, je, da je v parlamentarni demokraciji tako, da največja vladna stranka prevzema odgovornost, je najbolj državotvorna, zna stopiti korak nazaj in išče konsens v državnem zboru. Konsens. Enopartijski sistem, ki ga vi prakticirate zdajle, je ta, da enostavno ne iščete konsensa. Ali bo tako, kot mi predlagamo, ali pa pač ne bo, pa vas bomo okrivili, da tega niste podprli. Ja, tako to je. In ja, LMŠ je bil včeraj na sestanku. In ja, v LMŠ-ju ne skrbi, kakšne bojo javne finance. In konec koncev, ne, če bi bili državotvorni pa odgovorni, ne, imamo zakon o fiskalnem pravilu 2/3. Člani fiskalnega sveta 2/3. Je mogoče čas, da pa se opozicija pa koalicija usedeta in tudi iz vidika tega, kar je Matej prej povedal, nemške nove koalicije, pogovorita, ali bi bilo smiselno fiskalno pravilo kakorkoli spremeniti, ali najdemo tudi tukaj mogoče nek skupen jezik v korist države za naprej, ne glede kdo bo vodil vlado. Ne, ampak vi ste naredili kljukico, čakali smo pol ure predsednika, da slučajno se ne bi kaj drugače zgodilo. Ne? Kljukico, mi smo to dali naprej. Grozna opozicija je pa zrušila fiskalni svet in finančno politiko Republike Slovenije. Ne, vi ste jo zrušili, ker je vaša odgovornost, da najdete 2/3 glasov.